Danes v Pomurskem dnevniku. Han novi predsednik SD-ja. Mura neodločeno s Koprom. Območno srečanje pevskih zborov. 5 milijonov evrov za agromeliorizacije. Jutri bo deževno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Novi predsednik stranke Socialni demokrati je postal Matjaž Han, ki je v drugem krogu tesno premagal Milana Brgleza. V nagovoru po zmagi se je zahvalil delegatom in dejal, da je pripravljen socialno demokracijo pripeljati nazaj, da bo nekoč spet vodila vlado. Kongres pri stranki SD pa se je končal zelo tesno. V drugem krogu je Han prejel 182 glasov, Brglez pa 172. Takoj po razglasitvi pa je Han dejal, da je ta kongres za njega praznik demokracije. Jaz gledam ta kongres kot nek praznik demokracije v neki stranki. In jaz ne bi delal nobenih razlik. Jaz pa mislim, da smo ta moment v dobri kondiciji, da lahko zelo dobro naredimo rezultat na evropskih volitvah. Imamo vrhunske kandidate, imamo Matjaža, imamo Milana zdaj. Še enkrat bi pa rad seveda čestitev Milanu in vsej ekipi, ki in Tadeju in Janju in vsem podpredsednicam, podpredsednikom za to, da smo zmogli na nek način narediti res kongres demokratičen, da smo slišali kritike in verjamem, da bomo po prespani noči začeti delati za socialno demokracijo naprej, skupno. Na drugi strani je Milan Brglez povedal, da je vseeno glede na rezultat pripravljen sodelovati, saj kot pravi se sam bori za socialno demokracijo in se bo tudi boril za njo v prihodnosti. Jaz mislim, da je tisto, kar smo si vsi obljubili, da bomo sodelovali, to mislim, da je to osnovna zadeva, mislim, da je to sploh od naju, zelo odvisno, jaz sem pripravljen sodelovati v vsakem primeru, kakršenkoli bi že bil rezultat. Zato, ker je preprosto stranka večja od nas. In ko gre za socialno-demokratsko idejo, sem jaz vedno zraven in se vedno borim za njo. Boril sem se, preden sem prišel socialno demokracijo, že za te ideje in ne vidim dobenega razloga, da se ne bi še naprej. Kar se mene tiče, je to. To je nek dokaz tudi zame, da sem sprejet v tej socialni demokraciji na takšen način, da ja, jaz to absolutno. Zdaj imam 5 volitev za sabo v 10 letih, 3 za socialne demokrate in zdaj me čakajo 6, tudi za socialne demokrate. Tako, to je to. Novo izvoljena generalna sekretarka pa je ob koncu še dejala, kakšni so prvotni plani stranke SD za naprej. Imamo se pravi štab za evropske volitve, ki že napolno dela. Zdaj v kratkem bomo predstavili tudi listo. In bolj naprej naseden projekt je statutarna prenova, to smo si zadali za jesen, tako da naseden proces seveda je priprava na organizacijske spremembe v stranki. Kaj pa finančna sanacija? Finančna sanacija bo tudi, zdaj se bomo prvo seveda usedali, poiskali in spregledali vso dokumentacijo, pogledali, kakšne so možne rešitve in se potem skupaj odločili. Ste prodajali vstikove? Se pravim, ko bomo videli, kaj smo dobili na mizo, kakšne so ponudbe, ki so prispele, kakšne so operi, pol bomo lahko se skupaj odločili, kaj in tako. Mura je minulo nedeljo po tekmi za pozabo imela nov test, tokrat proti Kopru. Po prvem polčasu so mursko-soboški nogometaši vodili z 1-0, a je Koper v drugem polčasu uspel izenačiti iz 11 metrovke. Poglejmo si izjave po tekmi. Kaj lahko domači storijo v tem napadu? Ponudil se Antolin, ponujal se... Ja, jaz moram čestitati fantom za pristop, dali so vse od sebe, ni bilo enostavno. Mislim, da po težki tekmi v Ljudskem vrtu so danes odreagirali na pravi način. Bili smo prvi polčas boljši, dominantnejši, imeli nekaj dobrih situacij, malo nas je zmanjkalo v tem zadnjem pasu, v zadnji tretjini, ampak smo dobro kontrolirali tekmo. Dosegli v bistvu 2 zadetka, samo en priznan. Drugi polčas nas je mogoče ta 11 metrovka nekoliko sigurno spremenila potek tekme. Koper je ekipo osvežil in si priigral roko na srce dve lepe priložnosti, smo imeli malo sreče. Mislim, da na koncu je rezultat realen in čestitam fantom na borbenosti, ampak
bom rekel, čaka nas dosti dela. Pač odločitve so bile, kakšne so bile, ni bilo niti, bom rekel, pri prvem zadetku spok dopuščena možnost, da bi VAR lahko posredoval. Mislim, da sojenja sam ne bom komentiral, včasih ti gre v prid, včasih ti gre v škodo. Nogomet se igra zaradi akterjev, nogometašev. Če postane na koncu sodnik, glavni akter tekme, potem naj se vpraša, če je karkoli pač narobe, naredu in naj poskuša naslednje tekme te napake odpraviti, če bo še dolgo na tem nivoju priložnost za sodi. Mi ne planiramo prav nič osveževati, mi smo pač bili prisiljeni zaradi razporeda po pokalni tekmi v Kopru nekoliko spreminjati ekipo. Zdaj pa imamo dovolj časa do sobote, nam je samo zdaj tekma z Radomljami pomembna in na to tekmo se bomo pripravljali, o pokalni tekmi bomo razmišljali po tekmi v Radomlju. Seveda, v drugi polovici smo vstopali malo slabši, tako je sodnik pritiskal, zdaj ne vem, ali je bil penal ali ne, tako je ti malo dvigne živce, kako bi rekel po domače, ampak s tem se ne smemo to kozirati, moramo biti fokusirani na svojo igro in bolj zgled. V Ljudskem vrtu nismo zgledali dobro, stali smo predaleč od igralca, to je naš nasprotnik v prostor je seveda boljši. Tako da na treningih smo delali več na tem in mislim, da je danes že viden napredek. V sredo 10. aprila je v gledališki in koncertni dvorani Lendava potekalo območno srečanje otroških in mladinskih pevskih zborov pod sloganom Otroci pojo. Poglejmo si, kako je prireditev uspela tokrat. Pod okriljem Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Lendava je nastopilo 11 pevskih zborov. In kateri zbori točno so nastopili? V današnjem dopodnevu se bomo skupaj popeljali na krilih petja, mladih pevk in pevcev. Saj se nam bo predstavilo 11 zborov, 9 otroških in 2 mladinska. In sicer Otroški pevski zbor vrtca Turnišče, Otroški pevski zbor vrtca Lendava, Otroški pevski zbor vrtca Mavrica osnovne šole Odranci, Otroški pevski zbor osnovne šole Turnišče, Otroški pevski zbor dvojezične osnovne šole Genterovci, Otroški pevski zbor osnovne šole Franceta Prešerna Črenšovci, Otroški pevski zbor osnovne šole Prežihovega Voranca Bistrica, Otroški pevski zbor Pojoče Bučke osnovne šole Turnišče, Otroški pevski zbor osnovne šole Miška Krajnca Velika Polana ter dva mladinska zbora, Mladinski pevski zbor osnovne šole Turnišče in Mladinski pevski zbor osnovne šole Franceta Prešerna Črenšovci. Vodja območne izpostave Lendava Rozina Nemec in predsednica območne izpostave JSKD Lendava Silva Lutar sta vsem nastopajočim pevskim zborom in njihovim zborovodjam podelili priznanja za nastop. Tako se je v veselem razpoloženju in s petjem končalo današnje srečanje. Čaka nas še ena prijetna naloga, da vsem pevskim zborom, tako otroškim kot mladinskim in njihovim zborovodjam, podelimo priznanje za čudovit pevski dopoldan. Naprošam Rozino Nemec, vodjo območne izpostave ter predsednico sveta območne izpostave JSKD Lendava, Silvo Lutar, da podelita priznanja. Glasbeno obarvano dopoldne se je torej s podelitvijo priznanj pevskim zborom in zborovodjam tudi zaključil. Strokovno spremljevalka srečanja gospa Katja Gruber pa je zbore tudi pohvalila in dala nekaj napotkov, da bo njihovo petje zvenelo še bolj ubrano. V uradnem listu je bil pretekli petek objavljen prvi razpis za naložbe v infrastrukturo povezano z razvojem, posodabljanjem ali prilagoditvijo kmetijstva in gozdarstva, natančneje za izvedbo agromelioracij na kmetijskih zemljiščih. Razpisanih je skoraj 5 milijonov evrov nepovratnih sredstev, več pa v novici.
Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano z razpisom krepi aktivnosti za odpravo posledic po lanskoletnih poplavah za izboljšanje lastnosti tal in dostopov na kmetijska zemljišča. Podpora je namenjena izvedbi agromelioracij na kmetijskih zemljiščih v skladu s predpisi, ki urejajo kmetijska zemljišča, prav tako sta upravičen strošek tudi odvoz naplavnin in plavja ter sanacija manjših plazov v skladu z zakonom, ki ureja obnovo, razvoj in zagotavljanje finančnih sredstev. Upravičenci do podpore iz tega javnega razpisa so lokalne skupnosti in sklad kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije. Nepovratna sredstva v višini slabih 5 milijona evrov se zagotavljajo iz podukrepa podpora za naložbe v infrastrukturo, povezano z razvojem, posodabljanjem ali prilagoditvijo kmetijstva in gozdarstva iz programa razvoja podeželja 2014-2020. Do podpore so upravičeni stroški naložb, ki so nastali po oddaji vloge na javni razpis do vložitve zadnjega zahtevka za izplačilo sredstev. Do podpore so upravičeni tudi morebitni splošni stroški, ki so neposredno povezani s pripravo in izvedbo naložbe. Vnos vloge v elektronski sistem in vložitev vloge poteka od 6. maja 2024 do vključno 26. julija 2024 do 14. ure. Za konec pa še preverimo, kakšna je tokratna vremenska napoved. Danes smo imeli v Pomurju jasen dan. V krajinskem parku Goričko je bilo opoldne namerjenih 18, v Murski Soboti 19, Radencih 20 ter Lendavi 21 stopinj Celzija. Jutri zjutraj bo v severnih krajih začelo deževati. Čez dan se bodo padavine postopoma širile proti jugu in popoldne zajele vso Slovenijo. Vmes bodo tudi nevihte. Hladilo se bo. Zapihal bo ukrepljen severovzhodni veter, na Primorskem zmerna do močna burja. Meja sneženja se bo popoldne spustila do nadmorske višine okoli 700 metrov, zvečer in v noči na sredo pa ponekod v srednji in južni Sloveniji še nižje. Temperature bodo dopoldne še od 12 do 22, popoldne le še od 1 do 9. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale med 11 in 12, podnevi od 11 do 14 stopinj Celzija. V sredo in v četrtek bo spremenljivo do pretežno oblačno in precej hladno, nastalo bo nekaj popoldanskih ploh ali neviht. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 2 do 5, čez dan med 14 in 15 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvdeja.si. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.